Kaj novega na Instagramu? Jej, tole smo ful dolgo časa čakali in končno dočakali. Thank you, Instagram. Veliko ljudi uporablja Instagram na desktopu oziroma bi ga, ampak je res aplikacija, ki je narejena za telefon. To ste najbrž že opazili, a ne, da ste. Kaj ste hoteli kaj uploadati, kaj ste hoteli kaj malo poeditirati, kar dejansko vse te super funkcije obstajajo na Instagramu na telefonu, na desktop verziji pa pač ne. In kaj smo zdaj dobili? Ne še vsi, ampak počasi boste dobili vsi. Nekaj čist novega, nekaj čist svežega, nekaj, kar smo res dolgo časa čakali. Jej, zdaj je tukaj! In sicer desktop verzija Instagrama se popravlja, se izboljšuje, kar pomeni, da nekateri lahko že uploadate slike na Instagram in jih lahko celo editirate, se pravi, hočete bolj svetle, hočete bolj ostre, hočete bolj zablurane. Vse te opcije, ki so torej na Instagramovi verziji na telefonu, prihajajo na desktop. In druga stvar, IGTV, veste, enkrat je delal, pa enkrat ni delal, oziroma smo lahko IGTV nalagali ali pa videe prek Creator Studio, ne direktno na Instagram. No, jej, zdaj bomo lahko. In še ena stvar, storje, smo po novem lahko gledali tudi na desktop verziji, ki jih pač prej nismo mogli. Zdaj jih bomo lahko tudi nalagali na desktop verziji. Ali ni to naravnost? Fantastično! Ful, zakaj je to fantastično? Zato, ker veliko ljudi pač ima računalnik, seveda imamo vsi računalnike in telefone, ne? Ampak na računalniku preprosto stvari lažje delamo, hitreje pišemo, hitreje editiramo. Čeprav so tudi norci, ne, na tem planetu, kot ne, nekateri, ki večino stvari delamo na telefonu, ne na računalniku, ker pač telefon imamo vedno zraven in vedno, ki imamo minuto ali pa dve časa, tole moram napisati, tole moram zeditirati, tole moram v kanvi narediti, tole moram malo prilagoditi, tole moram nekaj zmontirati, v glavnem. Desktop verzija torej se popravlja, uporabniku je bolj domača, bolj prijazna in mi se res ful veselimo, ker vemo, da naslednja stopnja, ki se bo spremenila, bodo tudi Reels in jih bodo tudi prek desktopa lahko nalagali. No, še prej pa čakamo, ne, da bojo končno na voljo spet v Sloveniji, ker so bili en zelo kratek, mini kratek čas, pa so nam jih pokinali in pravijo, da bojo prišli nazaj, da jih bomo dobili in upam, da jih bomo kmal. Zato, ker zdaj, ki jih nimamo, zamujamo ful veliko priložnost, ker Instagram v tem trenutku, ker so Reels čist nova funkcija, ker hočejo dati TikToku malo kontra, imajo tudi Reels svoj algoritem in imajo ekstremen boost in lahko doživimo ekstremno rast na Instagramu. In mi res zdaj zamujamo, ker Reels nimamo. Ker Reels drugače delujejo kot videi, drugače kot IGTV in dajte nam že Reels nazaj.